Darje, kakšen je tvoj globalni nasvet za učinkovito izgradnjo poslovnega modela? Fajn je, da ne zapadeš v skušnjavo, da hočeš biti inovativen čisto pri vsemu. Tako da zelo težko ti bo uspelo, če boš hotel inovirati tudi poslovni trg, kar pomeni, da se splača vzeti ali pa pogledati okrog, kaj trenutno obstaja in uvajati na trg inkrementalne inovacije. To ne pomeni, da na koncu ne prideš do popolnoma novega trga, do popolnoma novih storitev, ampak pomeni, da v bistvu izboljšuješ obstoječe, tako da dejansko nudiš dodano vrednost strankam. Kdaj po tvojem mnenju v bistvu pride podjetje do pravega product market fita? Ja, vsako podjetje, ki dobi svojo storitev ali pa svoj produkt plačano, in pač tako, da lahko pokrije svoje stroške, pa da še nekaj ostane, ima dejansko product market fita. Tako da ta glavna zadeva, pa glavno priporočilo tudi praktično vsakemu startupu in vsaki firmi je, da so usmerjeni v to, da generirajo prihodke, da se pokrivajo, da imajo vzdržno poslovanje in ne, da delajo samo na temo, kako bi pridobivali uporabnike brez kakršnih koli prihodkov. Darje, kako naj se startupi čim bolj učinkovito lotijo prodaje, predvsem v B2B segmentu? B2B segment je malo drugačen od business to consumer, tako da v B2B segmentu prodaja bistveno bolj funkcionira tako, da moraš imeti direktno prodajo, relativno malo je posredne prodaje prek kakšnih oglasov ali same spletne strani. Tako da če vzpostaviš to direktno prodajo dobro, bi moral imeti uspeh. Na drugi strani si pa lahko pomagaš pri tej direktni prodaji s tem, da se fokusiraš na take stranke, ki so na nek način multiplikatorji, kar pomeni, da za eno prodajo dosežeš bistveno večjo uporabo tvoje storitve oziroma produkta. Kako pomembna so priporočila v B2B prodaji? Priporočila, ki jih dobiš od strank, sicer niso edini ali pa glavni razlog, zakaj se nekdo odloči zate, so pa v business to business prodaji bistveno bolj pomembna kot v business to consumer, predvsem zato, ker podjetja bistveno bolj zanima tudi varnost, zanesljivost in podobne lastnosti tvoje storitve ali produkta in ne samo cena. Super. Na kakšen način lahko v bistvu startupi čim hitreje pridejo do nekega sistematiziranega procesa prodaje, ki ga pač lahko ponavljajo neskončnokrat in pač čim hitreje pridejo potem do zaključenih, ne vem, poslovnih razgovorov oziroma prodajnih razgovorov? Prodaja kot taka je obrt, kar pomeni, da ti ni treba biti ne vem kako talentiran, da prodajo izvajaš, je pa res, da moraš imeti dosti sistematičen pristop k temu. Kar pomeni, da se splača podjetju investirati v to, da ima najprej pravilen nabor potencialnih kontaktov, da potem te kontakte na ustrezen način kontaktira, da dela follow-upe in tako naprej. Pri vsemu temu je dosti važno, da si zelo podrobno beležiš vse te faze prodaje, zato ker to omogoča pol in večjo učinkovitost same prodaje in tudi izboljševanje tega postopka prodaje. Za namen tega, za startupe je lahko na začetku čisto dosti tudi kakšen Excel, ne rabijo nobenih posebnih orodij ali pa kakršnakoli brezplačna spletna rešitev. Kaj pa v bistvu tvoje priporočilo, da ne imajo ves čas pred očmi prodajni funnel, kaj s tem dosežejo? Prodajni funnel pomeni, da je dejansko podjetje oziroma startup usmerjen na tisto, v kar bi moral biti, kar pomeni, da je to generiranje prihodkov. Ker prihodki na koncu koncev dejansko pomenijo uspešnost podjetja. Če podjetje nima prihodkov, če ima samo stroške, bo imelo izgubo in je posledično neuspešno.